Ali ste vedeli, da človek preko umetniških del dejansko izraža svoje čustva, dojemanje okolice in dojemanje sveta? In zakaj bi se nekdo sploh odločil biti umetnik? Zakaj bi se nekdo v bistvu odločil biti umetnik in uporabljati umetnost kot nek medij za aktivizem, za pravice živali? In ali je to sploh efektivno? No, o teh stvarih se bomo danes pogovarjali z našimi gosti, ki bom kasneje predstavil, sicer pa ne se predstavim, sem Matej Glivar, gledate Zgodbe veganov, to je Facebook stran, kjer v bistvu objavljamo takele posnetke, bom rekel, ljudi, ki so vegani, ki imajo, bom rekel, ljudi, ki so vegani in ki se ukvarjajo z ali umetnostjo, ali s športom, ali so v biznisu, kjerkoli. No. Skratka, zdaj, ki smo na kupu, če imate kakšno vprašanje, če se nas dobro sliši in tako naprej, napišite spodaj v komentar, tegajte kakšnega prijatelja, delite to po potrebi s kom drugim. No. Danes se bomo pa predvsem pogovarjali z umetniki, to so različni umetniki, ki svojo umetnost, bom rekel, uporabljajo za aktivizem, za pravice živali. Vsi so namreč aktivisti, vsi so danes tukaj z mano in živijo vsem. Živijo ekipa. Čau. Hej. Kar povejte kaj. Zdaj se lahko sprostimo, začetek je mimo. In sicer jaz bi predlagal, da na začetku se mogoče vsak na kratko predstavi, kdo ste, kaj počnete, no, potem gremo pa v bistvu na tak pogovor med nami. No. Kaj začnemo mogoče z Dašo, no, ki se te zdaj vidi? Jaz sem Daša, sem drugače grafična oblikovalka, veliko pa rišem, pa tudi majčkeno pišem, pa kaj pofotkam. Ampak ja, pač, kar se tiče aktivizma, je pa risanje tista moja stvar. No. Tako da ja, že od zmer se pač izražam skozi umetnost. Ja, to je to. Daša, hvala. Uroš mogoče? Čau, jaz pa fotkam, fotograf, že od majhnega, odkar mi je oči dal fotoaparat v roke in pol pač v bistvu lovim trenutke okrog sebe, da jih pač probam predstaviti drugim ljudem, pač fotkam predvsem dogodke, pa rad pa probam to, kar se dogaja na dogodkih, prenesti pač v fotke, da tudi tisti ljudje, ki pač niso bili tam, vidijo, kaj se je tam dogajalo, pa ne bo to pač ne glede na to, kakšen dogodek je. In pač ja, fotkam in delam to res tako, ful z veseljem. Super. Uroš, hvala. Bettina, you're next. Čau. Bettina Habjanič, XS, noben ne zna tega izgovoriti, tako da Aks. Sem vizualna umetnica, performerka, ukvarjam se trenutno zelo z videomontažo. Začela sem pa z umetnostjo, ker sem našla nor tim, ki me je nekako razumel in ker sem potrebovala samo pomoč v tej sceni. In en quote je dober, da če želimo preživeti to resnico, da nam pač art tako tu zelo pomaga. Tako da, to je moja ozadje v bistvu. Cool, super. Vsi ste zelo kratki, jedrnati, kar za umetnike ponovadi ni značilno, no, tako da bomo videli, kaj bo naprej. Sicer pa še enkrat omenjam, dajte spodaj mogoče res napisati tisti, ki gledate, če se nas sliši dobro, če nas vidite, no. Pa tudi, če imate kakšno vprašanje, bomo kasneje z našimi gosti podiskutirali in odgovorili na vaša vprašanja. Zdaj bi šel v bistvu pa kar na tematiko in sicer smo se prej že pogovarjali no, s našimi gosti, o čem bi se pogovarjali in smo rekli, da mogoče začnemo s tem, zakaj so sploh izbrali umetnost za medij, v bistvu preko katerega se izražajo. Ne? Ker vsi tukaj smo aktivisti za pravice živali in aktivisti pomeni v bistvu samo to, da smo aktivni, da želimo nekaj spremeniti, nekaj narediti. In zdaj me zanima čisto, no, pojdemo lahko po istem vrstnem redu kot prej, se pravi, Daša bi začel kar s tabo, no. Zakaj si izbrala umetnost, zakaj preko umetnosti recimo zelo veliko stvari počneš, zakaj si se tukaj našla in a misliš, da je to primerna zadeva za aktivizem oziroma za to, da pripomoreš k pravicam živali? Ja, jaz že odkar sem bila majhna, sem ful kreativna in se vedno izražala skozi neko ustvarjanje, skozi risanje največ. In tudi, če sem bila majhna, so me živali pač najbolj navduševale. In je to nekako najlažji pa najboljši način, po moje, da jaz izrazim to, kar čutim pač skozi sliko. Da jaz izrazim, ali če hočem pokazati ljudem neko drugo stran, neko zgodbo živali, da jim probam prikazati, kako se mogoče žival počuti. Včasih pač sam hočem izraziti, kaj jaz čutim v sebi, tako da je v bistvu tudi, kot je Bettina rekla, neka terapija ali nek ventil, da daš čustva iz sebe, kaj drugače ne moreš. Je pa, ne vem, moje risbe so ponavadi take malo otroški stil, no, malo take stripovske. To mogoče nekako
v človeku vzbudi tisto otroško energijo, ki smo jo imeli, ko smo bili majhni, ko še nismo bili tako utopeli, ampak smo bili navdušeni nad naravo, pa smo imeli radi živali. In se mi zdi, da take risbe tudi imajo nek tak filter, bi lahko rekla, da niso preveč direktne. Se pravi, ljudje se ne zaprejo takoj pred tem, mogoče, ko vidijo. Zmer lahko pokažeš resnico, ampak na mal bolj tak način, da ljudje to sprejmejo, mogoče lažje, kot recimo posnetek ali pa kaj. Tako da ja, sem tudi opazila, da kadar kaj narišem, da se to kar precej deli in da veliko več ljudi dejansko to sprejme, pogleda in ja, se mi zdi, da se dosti ljudi dotakne, no. Tudi taka čisto enostavna risba. Pri tebi se mi zdi, da dejansko zelo hitro ljudje razumejo dejansko, kaj si hotela pokazati na sliki. Ne? In to je tisto, recimo, kar narediš s tem, zdaj v marketingu velja eno pravilo, ne? Da moraš narediti zadeve tako, da jih razume babica ali pa otrok. In v tvojem primeru, recimo, ko rišeš te slike, se mi zdi res tako, no, da jih vsak zelo hitro razume in tudi zelo hitro dojeme, kaj si hotela pokazati. Ne? Tako da je s tem ljudi, kaj je super, ker res lahko dosežeš za veliko ljudi. Ne? Uroš, kaj pa ti? Zakaj si se odločil za umetnost oziroma fotografijo, preko katere kažeš? Kako? Kar poje? Ja, za fotografijo. Jaz sem pač razmišljal, aktivizem, oziroma da sem čim bolj dejaven na področju, se pravi, ozaveščanja, kaj se dogaja v tem primeru, zdaj, ko se pogovarjamo o veganstvu, recimo, predvsem zaradi tega, kaj se dogaja z živalmi. In sem rekel, sem se pa sam pri sebi vprašal, kaj lahko največ naredim v tej situaciji, kjer sem zdaj, in fotkam dobro, sem rekel, dajmo narediti nekaj tazga, da dam največ, kar lahko dam. In sem rekel, da bi prek fotk probil sporočati naprej, širiti to sporočilo. Pa ne se gre to, ali za dogodke, recimo, ko smo na Cubih, ali so to shodi za pravice živali, ali karkoli tazga, da prek fotografij se mi zdi, da jaz osebno, kakor da bi recimo tam zraven sodeloval, pa hodil, maširal, kakorkoli, lahko s fotkami dodam še en plus, še eno nadgradnjo tega, kar bi lahko naredil, se pravi, da dam čim več od sebe. Se pravi, tako je aktivizem, nekaj delaš, ampak sem se vprašal, kaj bi lahko to, kar najbolj delam. In sem se prek tega lotil. Všeč mi je tudi to, predvsem tako, ker slikam razne stvari, se pravi, ali so to objekti, športni dogodki, ljudje, narava, karkoli. Predvsem je kle dobro pri ljudeh, najraje fotkam tako ljudi, ki vidiš čista čustva. Že jaz, ki gledam skozi fotoaparat, dobivaš čista čustva nazaj. Pa probam ta čustva na fotki prikazati tudi, recimo, jaz naredim fotko, jo pokažem tebi, da tudi ti probaš začutiti ta čustva, oziroma pri vsakom bo itak nekaj drugega vzbudil malo, ampak da probaš ta fokus narediti tako, da bo probaš prenesti to, kar si ti doživel, to, kar si videl, oziroma to, kar se je tam dogajalo. In sem rekel, na teh shodih, Cubih, je ogromen čustvo. Pri živalih, ki jih fotkaš, tudi ogromen čustvo. In mi je bilo taka stvar, ki me že tako, fotografija me že toliko dolgo privlač, toliko sem v njej, živim praktično vsak dan z njo. In sem rekel, da bo to moj način, s katerim lahko naredim največ za živali, za svet. Se tisto, kar mi je všeč, recimo tudi pri tebi, osebno, veš, ker človek, recimo, ki ga ni tam, na tekem shodu ali pa pred neko klavnico in tako naprej, ga je zelo težko v bistvu, mu je zelo težko povedati, zakaj to počnejo, aktivisti, zakaj so tam in tako naprej. In istočasno, recimo, ko recimo ljudje organizirajo nek tak dogodek, ki je zelo v bistvu pomemben za to, da se razume drug vidik, se pravi vidik žrtve, živali, je zelo veliko v bistvu to omejeno na tisti čas, se pravi neko uro, nek dan in tako naprej in to je to. Ampak slike pa dejansko, ko ti poslikaš, ko pofotkaš, ko dejansko ujameš neka čustva, tam ostanejo. In tukaj se mi zdi res fajn zadeva, ki lahko kot prvo doseže bistveno več ljudi, kot samo en dogodek na nekem licu mesta in istočasno lahko ostane tam zavedno. In tudi tu je bo nekaj tak res lepa plat umetnosti. Pa tudi, kot si rekel, hodimo mi na Vičre, na Cube, se ukvarjamo s temi stvarmi. Marsikdo recimo izidem na Cubih, ki smo recimo na Prešernovem trgu, v Ljubljani, kjerkoli, ker ljudje hodijo mimo, recimo, pa tako vsak ima malo uno presodka, pa se mogoče malo straš, pa noče, se to neudobje, recimo, da bi šel pa zdaj pogledat, kaj je to, pa gre raje stran. Pa recimo, jaz pa lahko pofotkam ta dogodek, recimo, sam kaj se dogaja,
pa pač pol pokažem in si lahko, ne vem, doma v miru, ne vem, na svojem telefonu, na računalniku pač pogleda to, ne. In se mi zdi, da pač veliko lažje pride neko sporočilo do nekoga, ki pač mogoče tam ni bil čisto, kako bi rekel, comfortable, da je pač prišel vprašati, pogledati, ne, ampak si pa tako doma v miru pač pogleda in pol prek tega neko na svojem okolju dojame neke stvari mogoče, ne. Ja, se strinjam, super, ja. Cool, da gremo naprej. Betina, ti imaš pa malo drugačen vrsto umetnosti, aktivizma. Zakaj si se pa ti odločila, bom rekel, za umetnost, no, že v sami osnovi? Pri meni je zgodba taka, da se nisem dejansko odločila za umetnost, ne. Moja pot je bila vedno ta, da bi bila nek veterinar ali pa zelo zajeban inšpektor v klavnicah, ne. In se v bistvu zdaj zadnje čase zelo sekiram tudi včasih okrog tega, da sem v tem polju. Ampak me pa je začelo trigirati to, da nekako verjamem, ne v to, da pač bo umetnost zdaj spremenila svet, ampak da ima medij umetnosti ima nek naboj, ki se te dotakne. In tu sem v bistvu postavila sama sebe v nek eksperiment, zakaj in kako ene zadeve mene trigirajo. In pri meni se je začelo zelo brutalno, tako kot sem že povedala dostikrat, da je v bistvu bilo v otroštvu dosti tega, ne da sem zdaj bila jasna na nekih kolinah, ampak da so me neki mediji realnosti spravili do enih velikih premikov v meni in me je preprosto zadeva nekako ganila. In me je to začelo toliko zanimati, da sem v bistvu začela razmišljati v tej smeri, kako zapakirati neko stvar, ker mi pa ni bilo jasno, kako nekomu, recimo dostikrat se sprašujem to, zakaj meni, pa imam neko jezo nad svetom, pa nad ljudmi tudi, priznam, zakaj mene nekaj tako poškoduje, druge pa ne. In tu se mi je zdelo, da je lahko medij umetnosti tisti, ki pa bo torej zapakiral nekaj v to, da bo drugmu dostopno. In ko sem videla sama ene zadeve, recimo, kot vedno v Zvezde kujem tale šoah in testimonije in razne izkušnje ljudi, ki so mene spremenile in meni res vse, to je bilo beyond life, moj šef reče. Sem v bistvu začela sama se s tem ukvarjati, kako pa lahko jaz to svojo bolečino in vse zapakiram v nekaj, da bo nekomu jasno. In prva stvar je bila, da sem se zelo začela zanimati za kiparstvo, ker sem prišla v stik z orodji klovne industrije in z vsemi temi pripomočki in kovino in in hiperrealizmom. In tako kot sem zadnjič povedala, dejansko sem si pomagala, ker sem delala hiperrealistična trupla, tako se je začelo, ker nisem želela ničesar, ne realnih komponent, da ne bi pač podpirala tega. In sebi sem pomagala, zato ker pač pravim, jaz sem delala ti svoj studio, tista trupeljca so bila vse posod, ampak jaz sem v glini mogla to narediti. In jaz pa več nisem videla tega kot truplo, ampak ta forma, tu gre. In vsak, ki je prišel v mojo sobo, ali pa če Bog ne da, da gre kdo na moj računalnik, si misli, to je težki psihopat. Ampak sama zdaj vidim, ko študiram človekovo psiho, da si v bistvu s tem skanaliziram, da je meni lažje. In da zadevo v bistvu pretvorim v nek medij in jo sfiltriram, da je ne vidim več kot truplo. Tako da v prvi vrsti je bilo to, da sem mogla priti v stik z tem na način, da je bilo meni lažje. Ne? In začelo se tako v azilu, delala sem za živali in sem sama videla, da sem bila prvo leto uničena in vse, in drugo in tretjo in četrto, potem sem pa postajala cool in potem sem pa v zadevah videla neke segmente, ki bi znale ljudem prinesti to patino feelinga, pač občutka. In mi je bilo, in sem v bistvu začela nekako prisegati na umetnost. Mislim, če temu lahko rečem umetnost, jaz temu rečem nekak podoba, da te nekak stimulira, kar te sicer ne. In pri meni je začelo to, da mi je bilo v bistvu nejasno, kak ljudi ne. Ampak potem si da, mogoče imajo ljudje več nekih obrambnih mehanizmov, kot jih imam jaz, ampak dajmo jih pa nategniti, ne. Grdo povedano, ne. Dajmo narediti zadevo, ki pa te, In mogoče je to tisto, ker je meni se to zgodilo, ko sem bila otrok, da me je nekaj pretreslo in je izhajalo iz nekega šoka in iz nekega, da sem res videla realnost drugače in me je to spremenilo.
In dejansko zato to vlagam tudi v neko svojo umetnost, ker je to bil izvor tudi moje neke transformacije. Ne? Nič lepega ni bilo, ne? Bettina, ti si predvsem znana po takih šokantnih zadevah, ne, ki jih delaš in vi zaradi tega v bistvu ljudje zelo hitro začutijo, ne, oziroma to zelo močna čustva, ne. Ali pa ne. Ali pa ne, odvisno, ne, ampak tisto, kar hočem povedati je to, ne, da ti recimo, ko delaš neke take stvari, dosežeš res lahko veliko število ljudi, ne, zaradi tega, ker je šokantno, ker ljudje pač take stvari gledamo, ne, gledajo, a veš, televizija, časopisi in tako naprej, take stvari poročajo, če nekaj lepega narediš, tega ne, ne. Ampak to je super, zato ker recimo, če zdaj pogledamo vas tri, ne, ste vsi zelo različni umetniki, ne? Zdaj bi se mogoče pogovarjali tudi o tem, ali je zadeva, ki jo počneš kot umetnik, lahko tudi efektivna. Ne? In če pogledamo konkretno pri tebi, je tako, da res dosežeš zelo veliko ljudi. Po drugi strani, bo mogoče... Lahko povem. Veš kaj je tudi, kaj sem argumentirala tudi v enem intervjuju. Pač problem je, da meni osebno to ni šok. Ne? Jaz tu vedno izhajam, kar sem tudi komentirala pri tem 100 kil, da ljudje so v bistvu toliko distancirani od tega. In če kaj ne maram, je to, da ne želimo tega, da nočemo tega. In strinjam se z Dašo in super mi je fotografija in super so mi različni mediji, ampak eno pa je, da ko si ti sam 10 let ali ne vem koliko časa v scenah, ki so totalno true, ti ne moreš več reprezentirati tega z nekim drugim medijem. In si jezen na ljudi, da ne na vsaj pogledajo. Ja? In to je tisto, da narediš nekaj, jaz sem zato v tej nadidentifikaciji nekoga pač in naredim sceno tako, kot je. Ampak ni taka, nekaj je v njej, veš. In ne rečem, nemoralno je, poslužim se nekih zadev, ki niso okej in fucking ne spim dosti časa zaradi tega. Ampak verjamem, da je, če bi jaz vlekla plastično truplo, dragi, bi to bil nekaj čist drugega. Tam so pa si, kaj je res? Jo, res je! Veš, koliko se jih zakolje? 1000 na uro, ampak mi tega ne vidimo. In meni je bil prvi cilj to, da postavim vse te stvari pred ljudi. Ker sem jaz bila kot otrok postavljena pred to sceno, noben me ni ščitil. Ne? In mene je moglo to tak fucking hraniti, da sem se spremenila. Zdaj pa so pa različni, tako kot kolegica pravi, je res to, da mene to trigira, mi naredi nek feeling akcije in tega nekaj moram narediti in ogromno imam in se zavedam svojega življenja in vsega in daj vrni to. Eni pa samo zablokirajo. Zato je super, da so umetniki, ki imajo druge medije, ki imajo druge prijeme, ki imajo mehkejše prijeme. Ampak jaz osebno nisem človek, ki bi me to ranilo. Ja? In nekaj te more, in fora je to, da mi nočemo gledati tega, kar nas rani, ampak je pa dejstvo, da boš ti neko rast in to dosegel, če boš pogledal v stvari, ki jih nočeš videti. Ja? In to je pri meni tak trik tudi v artu, da naredim to in da ljudje prvič pridejo v stik s tem, ja? In je ful ganljivo, se to, ko bomo kasneje govorili o efektivnosti. Jaz sem da včasih res sem bila zadovoljna in končno mirna, da nekaj naredim, ne? Ker so bili odzivi ljudi neverjetni, ker ti ljudje niso prišli v življenju v stik z truplom. Ja? In z tem nasiljem, ker noben hoče tega gledati. Ja? Hodiš okrog teh klavnic, vse posod je prepovedano, fotkanje, prepovedano, nočemo tega, cenzura, Men pa je tak, glej, če je to normalno in jaz iz tega izhajam, zakaj pa nočemo tega videti, ne? In pol se me tretira, jaz pa šokiram. To ni šok, to je realnost, ne? In temu se reče potem live art, ne? Veš, da narediš stvar, ki je dogodek, ki je življenje, ampak ima ta naboj manipulacije, rečemo. To se mi zdi super, veš, ker tole je predvsem, kar se zdaj povedala, nauk, ne, za vse, ki tole gledajo, ki imajo tudi neko žilico ali pa neko željo pomagati, ne, pri pomoč k projektom živali, da dejansko mora vsak delati sebe. In ti, če čutiš, da moraš narediti nekaj tazga velikega, nek boom, neko akcijo, potem moraš to narediti. Po drugi strani, če govorimo recimo o Daši, nekaj naredi recimo neko sliko, vse gremo zdaj na Dašo, pa mogoče Daša mi ti malo povej, kako se ti zdi recimo tvoj aktivizem efektiven, ker veš, in slika in tako naprej, to je drugačna vrsta, ampak je zelo primerna, ker je v kontekstu je vse, ne? V kakšnem kontekstu človek vidi, recimo, ne? Ko vidi nek tak šok in tako naprej, vidi to skozi neke druge oči, kot ko vidi recimo neko sliko, ki jo nariše Daša, recimo za Božič ali pa za Veliko noč ali pa za ne vem kaj, ne? In istočasno recimo lahko spet nek drug kontekst, ko recimo vidi sliko od Uroša, ne? Tako da, Daša malo povej, kaj pa ti misliš o efektivnosti
konkretno tvojega aktivizma. A misliš, da je to efektivno, da doseže ljudi? Ja, problem je, a ne, ker dejansko ne veš, kaj točno to naredi v človeku, ki vidi, a ne. Ker se mi zdi, da to sproši neko razmišljanje mogoče, ampak ti tega ne zveš, pol, kaj ta človek s tem naredil, a ne, s temi čustvi. Ampak sem že dobila tudi sporočila od oseb, ki so rekli, da so že razmišljali o tem, da ni okej, kar se dela z živalmi in da ko so videli, ne vem, mojo risbo, jim je dal to nek znak, da je čas, da spremenijo način, a ne. Tako da to mi je bilo tako, okej, očitno pri komu deluje, a ne. Je pa tudi, ja, meni recimo je, tudi če je sem že dobila tudi negativne odzive, tudi na risbe, ne, sploh če se gre recimo za veliko noč, pa za kakšne take tematike, a ne, bolj občutljive, sem dobila tudi veliko jeznih odzivov, ampak meni je to okej, a ne, meni je to, samo da se neka čustva sprožijo, da nekaj čutiš, da nekaj razmišljaš, nekaj, kar prej sploh nisi razmišljal, ker si se čisto zaprl pred tem, a ne. Tako da meni je karkoli sprožito, kakršnakoli čustva, mi je boljš kot tisto, ki ni nič, ki je čista utopelost, čista blokada. Tako da meni se zdi ful pomembno, no, da so vsi te in šok in taki mehkejši prijemi, zato ker folk ima res različne trigre, različen vpliva na njih. In eno je pač, da jim lahko postaviš ogledalo, a ne, z bolj direktnimi stvarmi, da jih malo zrukaš, kakor daj čutke, a ne. Pa imaš pa še druge medije, ki pa na malo mehkejši način mogoče, da začnejo nek vzad podzavesti razmišljati, pa da začutijo neki mogoče iz otroštva, kot sem rekla, neke tiste občutke, ki smo bili še bolj povezani, ker še nismo imeli tako spranih možganov, pa ker nas niso še naučili, da živali so pa tukaj za nas, pa ne vem kaj. Tako da, ja, se mi zdi, da se, če ne drugega, neka čustva vzbudijo, kar je po moje tudi veliko. Jaz mislim, da je to point, ne, veš, ker marsikdo recimo, da samo zmotim to, potem pa seveda, meni so ful očitali, naj ne ciljam na čustva, veš, mi bi mogli spoznati, da to ni okej, ampak dejstvo je, da so te vse velike stvari pripeljale do nekih sprememb, ker si čutijo. Ja, in tu hvala umetnosti in jaz mislim, da je to res, da je to pogoj, da nekaj čutiš. Yep. In tu se mi zdi zato, veš, naveličana sem teh, recimo ful me zanimajo dokumentarni mediji in ko to nekomu povem, so tako neki glupi dokumentarci. Dokumentarci so lahko taki, da gledaš 10 ur en dokumentarec in ti spremeni življenje. Veš, in zakaj? Ker te čustveno stimulira. Ampak zdaj pa v nekem opustošenju nečesa, pa smo zdaj, tu smo pa drugačni, ne? In se strinjam z tem, da je risba lahko ravno zaradi te navezave, to purity, odlična, ne? Ampak dejstvo je, za moje pojme, da moramo ciljati na čustva, ne? Veš, in da so tu neki intelektualci, dajmo zdaj mi tu samo, ne, pač vse pride od tod, ne? Tako. In tudi recimo vsi, ki smo vegani ali pa ki smo aktivisti, ne, smo aktivisti zaradi čustev, ne? In ker če dejansko delaš nekaj iz navade in tako naprej, kar večina ljudi počne, kar smo mi vsi počeli v preteklosti, ne, potem niti ne moreš v bistvu videti in vedno za neko spremembo so potrebna čustva, ne. Zato so res fajn, bom rekel, je tudi ta umetnost, ki je včasih mogoče malo prezrta in zato sem hotel izpostaviti tole tematiko, no, je zelo pomembna, ker nas v bistvu vrne v sebe, ne, in dejansko lahko začutiš mogoče neko empatijo do nekoga drugega in tako naprej, ne. Uroš, kaj ti misliš, no, glede? Povej. Je tudi tako, ker si pač, veš, recimo, ko smo se njih pogovarjali, pač o čustvih, ne. Te v enih, ne vem, ljudeh vzbudijo pač slike, ekipi, fotke, neka čustva, v enih pač druga, ne. In se mi zdi, da vsaj pri sebi, ko gledam, ali pa ne vem, ljudi okrog sebe, da se pač smer sprašujemo pač, ok, ampak zakaj so ta čustva taka, ne. Recimo nekdo, ki boš videl, ne vem, sliko iz klavnice, eni bo pač rekel, to ni ok, pač zdaj nekaj moramo narediti gor dol, drugi bo pa rekel, nočemo tega videti, ne. Ampak pol jaz upam oziroma verjamem, da pač slej, ko prej začnem vsak sprašovati, ampak čak, zakaj jaz tega nočem videti? Sej pač to tam je, to ni pač, kar zdaj predstavljam, to je nek black box, ki se not nekaj dogaja, noter gre pač, zdaj recimo v tem primeru pač živa, pač gre žival, na drugi strani dobimo nek izdelek ven, kaj se pa not dogaja, pa noben noče videti, ne.
In pač, ok, se vprašaš, koliko ne vem, so rekli, pač naučili so nas ful stvari, pač tekom odraščanja, pač to je tako, to je tako, to je tako, ne. Ker si bil pa majhen, jaz se spomnim, zakaj je to tako, zakaj je to tako, zakaj je to tako, to se mi, da se pa kar nehamo sprašvati, ne. Zdaj pa tudi recimo, ne vem, zakaj je pač tam, ne vem, v trgovini pač, ne vem, neki en izdelek tam, a ne, zakaj je to tukaj, odkje je to prišlo, recimo, kaj je za tem vzadje, pač recimo, zdaj tukaj se recimo pač meso, recimo, ne. In se mi da pač to vmes kar zmanjka ta zakaj nam pač, ne, tako ka pač, ne vem, živiš, naučijo te določene stvari, pač družba, okolica in pa pač ja, tako je, ne. Sam pač isto pa, ne vem, pri fotkah, ne, imaš kdo, ka pač, ja, pa zakaj fotkaš te stvari, pa kaj, a ne bi še raje, ne vem, fotkat naravo, pač, ne vem, lepe stvari, sončne zahode, karkoli to gre. Ja, sej tudi to, sej, pač priznam, da mi je fajn to slikati, ne. Ampak tudi tako mi je pa kul, da pač pofotkam te stvari, ki pač ljudem mogoče niso toliko, kako bi rekel, prijetne, lagodne, ugodne, ne, ampak da s tem pač povzročiš neko reakcijo, da jim daš pač, ne vem, razmisel, da jim poveš, ne da bom zdaj prišel do njega, lej, deva se vsesti dol, to je tako, pa tako, da je razmišljal o tem, ampak mu pač pokažem fotko, pa bo, ne vem, fotka kolin, recimo, kaj se tam dogaja, pa do pol, aha, čak sem, se to ni glih čisto prav, ne. Pa pač da mogoče pa prek tega, da vprašaš pa sam, zakaj to sploh počnemo, ok, zato ker so, ne vem, to običaji gor dol, kakorkoli pač, no. Ampak da se proba začneš sam sebe spraševati prvo kot prvo o svojih čustvih, a ne, pač mislim, da lahko tam najlažje začneš, pač recimo tudi tisti, ki imajo pač odklonilna čustva do teh stvari, kakor jih počnemo, ne vem, veganski svet, a ne, kaj se greste vi gor dol, ampak, ne vem, ka mi bo nekdo znal razložiti, zakaj pač to ni ok, kar počnemo, pa pač ne vem, a veš, kaj mislim? Ja. Da pač, da se vprašaš, zakaj ni kul, da jaz nočem videti tega, ne? Pač nekdo, ki gleda recimo moje fotke, ne? Pač čisto, da se vprašaš sam pri sebi, zakaj so nekatere stvari, ne? Vidiš, tu jaz uporabljam na koncu eno tako malo maščevanje, ne? Veš, tak mi je ravno iz tega, če se tak strinjamo s tem, pa če je to tak okej, ne? Kaj je potem, zakaj pa nočemo tega, to mi je ful rajcik shit, ne? Veš, zakaj nočemo tega videti? Veš, vsakoga bi postavila, sploh ko imamo nekaj, ko se, ne vem, v družbah pa imajo neke probleme, pa ne vem kaj, pa sem sam tak, okej, mogoče sem jaz spravna, ampak dajte iti malo v te okoliše, pa dajte videti, kaj so res problemi, ne? In to lahko plasiraš z tem in glej, ti imaš v fotki to, da ti ne na človeka torej prisiliš, ker malo kdo bo imel jajca, da bo šel v tako situacijo, pa se to uničil. Ampak v fotki boš pa torej našel ujel boš to in boš sam to dal. In to je super, ne? Zato je ta tranzitni moment te umetnosti noro dober, ker ne rabi nekdo iti čez to, kar si ti šel, ampak boš ves ta naboj ti dobil v neki podobi, v momentu, da boš nekoga dejansko mogoče transformiral, ne. Ampak Taša, to še je odgovor na to, kar si mi je en tip rekel v zadnji šparku, mi ne rabimo biti likeable, veš, iz New Yorka je bil, všečni, veš, tisti kot, jaz sebe dojemam kot umetnika, eno persono drugega od tega, kar sem jaz, vse je ful pomešano pa vse, ampak nekako se počutim kot ta Majakovski, ki je bil pač delavec tega, da te resnice potisne naprej. In tukaj ne rabiš biti všečen. In tukaj se ne rabiš sekirati glede posledic, pa glede tega, kaj pa zdaj oni v tem občutijo. Ti narediš največ, ti daš to in to je en velik pogum je tudi za tem. Da si ti v tej sceni na tak način, in da jo impliciraš v neko podobo, v nekaj, kaj pa se bo s tem zgodilo, pa ni več tvoj vrt, ne? Veš, jaz bi se lahko ful sekirala, ne? Kaj zdaj, pa vse, ne rečem, ampak to ni več moja stvar, jaz vam sam dam, vi pa premislite, ne? V bistvu ne naredim nič takega, zdaj smo imeli en performance tudi, pa smo ga razklali na koščke, ne? Pa sem dala tam zono sekiro, okej, jaz sem mogla svoj mind malo odklopiti, pa to, ampak veš, kaj je bilo zanimivo? Ko so moji snemalci snemali obraze ljudi. Ja, in to so bili random ljudje, ampak to je bilo samo tako. In to vidim. In samo to je moja naloga. Ker niso v stiku s tem.
Ne? In zato se mi zdi ta zelo dobra stvar tega arta, da jih pripelješ do te srčice čutenja, kakorkoli to misliš, ker pač iz tebe izhaja, brez da oni sami morajo vse to prehoditi, ker noben noče. Ne? Veliko ljudi se pogovarja o tem, ne, kaj je zdaj efektivno, kaj je neefektivno in potem nekateri so proti stvarem, za katere ne verjamejo, da so efektivne in tako naprej. Ampak tukaj bi povedal eno zadevo. Ne. Kot prvo, vsaka vrsta aktivizma oziroma predvsem, da bomo govorili o artu, o umetnosti, ne, doda neke točke za to, da dejansko človek bolj razume veganstvo oziroma živali. In če zelo na enostaven način predstavim to pomeni, da človek, recimo, ki je pripravljen, da bo ratal vegan čez noč, je že nekje na 100 točkah. Nekdo, recimo, ki pa ni še pripravljen, je pa na 50 točkah, ali pa še manj, ali pa več, nima veze. In dejansko vsaka neka malenkost, nek šok, recimo, ki naredi Betina s tem, da prepelje prašiča, ki vleče za sabo po Ljubljani, piše cela Slovenija o tem, govorijo vsi o tem, ne? Ali je to mogoče neka slika, ki jo je videl nekdo, recimo, po noč, ki je bil sam, ki ni bilo nikjer nobenega očitka, ki si sam sabo, ki vidiš neko sliko živali, obraza, ne vem, oči, preden bo zaklana, par trenutkov prej, ne? Ali pa sem vidiš neko v bistvu skico, neko risbo, kjer v bistvu vidiš, da ne vem, kako kokoš v bistvu voli jajca, kaj se zgodi, kako je zaprta v neki kletki in tako naprej. Ne? Dejansko zbudi neka čustva. In jaz mislim, da vsaka vrsta aktivizma je pomembna in tukaj bi sem apeliral na tiste, ki gledate zdaj, no, da je možnost za vsakega, ki želi nekaj narediti, doprinesti. In doprineseš lahko pa tako, da delaš stvari, ki jih čutiš. Zdaj, ali bolj čutiš, bom rekel, nekaj, kar dela Betina, ali nekaj, kar dela Uroš, ali Daša, ali celo, kar delamo zgodbo veganov, ker delamo te posnetke, pa pogovore, pa kažemo ljudi, njihove zgodbe in tako naprej. Ali je to kaj drugega, ampak hočem reči, da vsi imamo tukaj neko moč, da pokažemo, kar se nam zdi pomembno. In karkoli počnemo, in če delamo z vidika živali, je dobro. Tako da tukaj bi res apeliral na vse. No. Pa tu bi samo omenil, da še enkrat, pri umetnosti je res ena taka specifika, ki je zelo, zelo, zelo na mestu in sicer človek, ko vidi neko sliko, ko vidi neko risbo, ko vidi nek artističen, recimo, nastop ali kakorkoli, ne, pa tudi potem, ko razmišlja o tem in tako naprej, je sam s sabo. In ko je človek sam s sabo, takrat ni v bistvu pod pritiskom okolice, ne, tudi nekih navad mogoče in tako naprej, ne, in dejansko ima možnost, da potem o tem razmišlja. Mogoče ni največkrat, bom rekel, umetnost tisti moment, ki človeka prepriča, da bo ratal zdaj vegan, da ne bo več podpiral nasilja nad živalmi. Ni mus, še vedno se to dogaja. Ampak mogoče ni vedno, je pa zelo velikrat lahko ali odskočna deska ali pa neka pomoč do razumevanja nečesa drugega, ki je pomembno recimo v tej celotni sliki. Ne? Tako da, dajmo mogoče samo pogovoriti tudi o vaših projektih. No? Kateri projekti se vam zdijo, recimo, da so bili najbolj efektivni, pa zakaj, oziroma kaj so bili največji projekti recimo za vas? Prejmo spet od začetka, mogoče Daša pri tebi. Kaj bi recimo tak projekt, ki bi ga ti izpostavila, pa kaj bi lahko o tem povedala? Ja, mogoče bi izpostavila božičen plakat, ki sem ga imela, ker smo tudi v bistvu sodelovali z veganskim društvom. In so te plakati pol tudi viseli po večjih krajih v Sloveniji, no, taki veliki so bili. To je bil pa tisti plakat, ki je bil... Mislim, da 24 mesti v Sloveniji, ne? 24 lokacij. Spomnim se točno... Ne, ni bilo več. Jaz vem, da kamorkoli sem šel, sem videl. No. Sem šel v Novo mesto, sem bil v Ljubljani, sem bil v Kopru, posod so bili plakati. No. Ja, je bilo v bistvu risba enega prašička, ki je bil v nekem temnem prostoru, je gledal čez oken, je videl pač božično smrekco, vse je lepo okrašen in pač prašiček je pač rekel, ja, da dragi božiček, želim si živeti, a ne? In v zadju slike je pa v bistvu bila silhueta ene osebe z nožem. In jaz sem to v bistvu zato naredila, ker je božič tak čas, ki se ful poudarja ta toplina, pa ljubezen, pa družina, pa se mi zdi, da pišejo ljudje ta pisma božičku, kaj si želijo za darilo, pa tako. Sem samo hotela spomniti ljudi, da živali, ne, ki so pa zaprte nekje noter, ki jih noben ne vidi, pa pač želijo samo živeti, ne. In sem samo hotela spomniti na to, da te vrednote, ki jih poudarjamo, pa ki so takrat še bolj poudarjene za božič, da bi bilo fajn, mogoče, če razmislimo, če res živimo tako v skladu s tem vrednotama. In ta prašiček je bil kar veliko deljen okoli, tudi neki jezni članki so vam prišli glede tega, tako da se mi zdi, da je imel kar veliko odziv. Zakaj, Daša, misliš, da so ti jezni članki vam prišli? Zakaj misliš, da so ljudje recimo užaljeni, ker vidijo neko tako sliko?
Ja, ne vem, meni osebno se zdi, da je to zato, ker nekaj sproši noter v njih, da nekaj mogoče ne delajo prav, da ne živijo tako, kot bi oni čutili, da prav, da živijo. Ne? In to je pač noben se noče počutiti, kot da ne dela tako, kot bi mogel, ali pa da mogoče podpira nekaj slabega. To so pač taki negativni občutki in se mi zdi, da je to tak obrambni mehanizem, a ne? Da si rajš jezen, da rajš zanikaš to, da rajš mogoče pogledaš stran in da se rajš jeziš na nekoga zunaj, kot da bi razmislil o tem, kaj si sploh jezen, a ne. A se ti zdi bolj smiselno, recimo, da narediš sliko, ki je zelo taka nazorna, se pravi, mislim, da na tej sliki zadnji je bil nekdo, ki je z nožem prišel, ne, na tega pujsa je bil strah, je joko in tako naprej. A bi lahko na drug način to prikazala, zakaj se ti zdi, da je to pomembno, da ta čustva potegneš ven, no? Ja, se pravi, mlik zato, ker se To so ljudje negativna čustva, ne, strahu pa. Ja. Ne, se mi zdi, da se ljudje zapirajo pred tem, a ne. Da se rajši obrnejo stran, kakor potlačijo to nebo tam skrito, mi smo pa v tem mehurčku, ki je fajn, pa vse je lepo, pa ljubezen, pa vse je mir, pa to. In sem hotela, da se nekaj začutijo, karkoli, tudi če je jeza, sem zato, da se probajo postaviti v kožo enega drugega, no, da probajo čutiti, da malo začutijo empatijo ali nekaj. Zato. Cool. Ok, ne, ful zanimivo, no, ampak Uroš, kaj pa ti, tvoji projekti, tvoje slike? Jaz sem ponosen predvsem to, da zdaj v zadnjem času veliko sodelujem z Slovenskim veganskim društvom, se pravi, ali je to pri fotkanju dogodkov, prireditev, ki jih imajo, fotkam tudi pač sodelujem z drugimi organizatorji raznih kubov, maršov. Tako da mi je to pač res taka stvar, da lahko čim več pomagam. Pa tudi prej, ko smo veliko govorili o efektivnosti, ne, recimo prek teh fotk, ne, dosti pol ljudi pač, ki je videl te fotke, recimo, ne vem, samo v zadnjem mesecu, dveh je bilo par ljudi, ki se obrnili pol proti meni, ki so rekli, ja, ful dobro, da to počneš, sicer velikih je bilo tako malo začudenih, zakaj to počneš, ampak pol so mi sami pač povedali, ker so pač videli, da je nekdo, ki mogoče razmišlja podobno kot oni, da pač recimo doma nimajo te podpore ali pa v krogu prijateljev nimajo te podpore, a ne, da bi pač recimo se odločili za veganstvo pa to, ne. In so pač prek, ne vem, mojih fotk recimo lahko, ne vem, spoznaš nove ljudi, navežeš nove stike, pa mogoče najdeš ljudi pač, ki imajo pač podobno prepričanje, ne, ki verjamejo v dobro pač in prek fotk recimo lahko pač povežeš več ljudi skupaj tudi, ne. Tako da ne vem, jaz tega recimo v štartu nisem pač pričakoval, da se bojo pač tudi te stvari dogajale, ampak se pa spotoma vidiš, se pač itak dogaja, začnejo stvari tudi druge, ne. In mi je bilo zanimivo pač ta stvar, koliko recimo samo to sodelovanje recimo z veganskim društvom, pa fotkanje dogodkov, pač pripelje še enih drugih stvari zraven, ne vem, je to spoznanje novih ljudi, delanje nekaj dobrega. Tako da to, no, kul mi je pač to tudi, kaj... Ne, sem hotel samo reči tako, a se ti zdi potem to slikanje, fotografija in tako naprej, dajanje to gor na Facebook, še kam drugam, efektivno? In zakaj? Ja, pač efektivno, spet pač moraš pogledati v nekam, ne vem, ko bi rekel, v kakšnem obsegu pač, ne. Zdim, da vsak od nas, ki nekaj dela pač, ne, ali bo to risanje, umetnost, oziroma fotkanje, pač dosežeš neko množico ljudi, ne. Ta množica ljudi pač, ne vem, eni imajo pač ta krog dosega, drug krog, to so drugi ljudje pač, ne. In zdim, da pač vsako stvar, ki jo delaš, pa recimo, tudi če boš samo enega prepričal za začetek, bo že to nekaj, ne, bo boljš kot nič, ne. In zdim, da pač karkoli počneš, kako se pač, ne vem, dogaja, pač, ja, to je prav, to ni narobe, kaj počneš, na kakšen način, ampak pač glih aktivizem to, da pač delaš nekaj dobrega, da probaš narediti, recimo pri nas, probaš narediti boljši svet, boljše okolje v tem, kjer mu živimo, pa pač probaš to sporočilo naprej prenašati, ne, in zdaj, koliko pa dosežeš ljudi, a ne, je pa pač čisto odvisno, ne, ampak se mi da vsakega pač tudi, če enemu človeku, recimo, ne vem, grem, moj primer, greš po ulici, ok, zdaj v teh cajtih ne, ampak da greš okrog, pa pač mu pokažeš fotko, ne, pa pač enega, pa če mu da zdaj razmišljati, da bo začel razmišljati o tej stvari, pač je že, pač si nekaj naredil, ne. Je pač ni zdaj to, koliko narediš, lahko je to pač, ne, ful ogromno, ne, pač doseg ljudi, lahko je pa to nekaj pač minimuma, ne, ampak se mi da vsaka stvar, ki jo delaš v dobrem smislu, da boš pač nekaj dobrega naredil, se mi zdi, da je pač prav, da delamo to, no. Super, dobro izhodišče, res, ja. Bettina, zdaj grem pa nate v bistvu na tisti tvoj projekt, recimo, ki si vlekla pujsa za sabo čez Ljubljano, no.
o tem se je veliko pisalo, o tem se je veliko govorilo in tako naprej. Veliko je bilo ljudi, ki so bili proti, veliko ljudi, ki so se smejali, ki so niso mogli dojeti, eni so te podpirali. Kako si ti to občutila oziroma kakšna bo takrat ta akcija? Pa zakaj? Pa smo zopet tu, ne. Ej, samo eno repliko imam na Uroša, ne. Kar. To sem zdaj malo razmišljala. Enkrat sem videla eno fotko od enega švedskega kolega, ki je bil pred farmo in je tam fotkal pujsa, ki so ga ven zvlekli, z boltgunom strelili, capa je bil tam na dvorišču. In gledam, ker moj pač ta Facebook pa vse je tak scrollneš dol, sam aktivizem je v bistvu, zato ga imam. In sem bila tak, okej, jaz to vidim in mi je bilo, kaj naj to, veš, tisto, naj zdaj to zopet dam na svoj zid, pa zopet morbidne stvari, pa vse. Ali naj pač, okej, meni je to nekaj naredilo, ampak ne bi zdaj ljudi obremenjevala s tem, In veš, kaj je bilo? Bil je moment, kar se mi zdi, ne, da občutim odgovornost, da se te stvari fucking vidijo. In kar je Daša govorila o tem bubble. Meni se zdi, da že če ti izpostaviš kot podobo to nasilje in to, kar je bilo, kar sem jaz videla v tej fotki, sam tega ubitega, zlorabljeno žival in se mi je zdelo fair, da to v vsem tem nočemo, da se to pojavlja. To je ta fenomen, da vdira nekaj v našo realnost. In tu je po moje ful pomembno, da ravno tu malo zafrknemo ljudi, ne glede na odzive, da jim plasiramo, pa ni to zdaj ravno ta tvoja realna slika, ne? Veš, in malo jim potem pritiskaš na neko krivdo, ker to, ko jaz mislim, da mene ima ful folka zblokiranega, ne? Pa boli me patka, ne? Ampak, ja, meni je fair, da ne glede na moje to, kak imam jaz tu vse lepo, pa ful lepo življenje, pa res kič od kiča, on pa ne, veš, in tu je tisti trigger te empatije, ki pride zgolj, če si ti v stiku s tem, ne, tako da se mi zdi tudi tu dobro, da ne glede na, da ne smemo računati zdaj na odziv ljudi, jasno, mogoče je to pesimistična, na odziv ljudi, ampak da se zgolj, da se to pojavlja, ja, ko je iz klavnice v Mariboru Bik pobegnil. Prej noben je o tem govoril, a Bik je pobegnil, folk ga je snemal, pol je že kar film nastal, pol je bilo po medijih, kaj je bilo važno, da je ta žrtev prišla v ta mehurček. Ja? In da so bili ljudje res soočeni s tem, da je v njihov paradise life, kar se mi zdi gadna krivičnost v tej biopolitiki, pa nekaj politiki, ki jo živimo, jaz to imam, oprosti, pač izrazu polno rit vsega, ne bom se ukvarjal z ničemer, ampak nekaj pa vdremujo v realnost. Ja? In tu, in s tem, če zdaj navežem na to vprašanje, s tem sem ja želela pri teh 100 kil to narediti. In trigger je bil sam to, da je moja realnost, ali pa moje videnje realnosti je bilo nekaj drugega. Jaz sem v tem božični sceni, ne glede na moje, hvala Bogu, družinsko okolje, ki ful podpira te zadeve, pa so zelo empatični in vse, sem videla en sam, oprosti, ampak razvrat in neko vulgarnost tega, da nam je res vseeno. In v tistem se mi je zdelo sam rock'n'roll, dajmo vdret z res enim intrigantnim momentom v to njihovo realnost in to ni nič drugega. In zato je bila ta gesta tega vlečenja in vse in se strinjam, kar sem dostikrat poudarila, ni bilo to okej, meni ni okej ubiti, naročiti žival, pač to je, ampak ne gre drugače. In v tistem se mi je zdel torej, kot se reka, poklon, da je to javnost tako razburilo. Zakaj? Zakaj ti policija reče, stara, to tam naredi na vasi, ne? Veš zakaj? Ker tega ne bomo videli. Ne? Veš, in ja, mislim, priznam, da me je da me je nekako tudi ful ranilo to, da so me tudi ta veganska scena pa vse, ker na koncu jaz sem sama, pa ne da za to neko žrtev špilam, ampak jaz sem sama šla skozi res gadne stvari, da sem to naredila. In naredila sem zato, da bi ljudem v faco
kaj se gremo in kako barbarstvo je to in kako je to bizarno, banalno, groteskno, ne vem kaj vse, kar se je izkazalo in tu je potem bencin na ogenj tem mojim upom, da ljudje še imamo to človeškost in da jim je, ker najhuje bi bilo, kar so meni kolegi rekli, se pa ne važno. Skak, dajmo videti, dajmo preveriti. In to je ta live art in zato mene performance zanima, ker ne veš, kaj se bo zgodilo, ker ti impliciraš neko realnost, ti v življenje spraviš življenje in vidiš potem odziv. In hvala, na nek način me je tako malo pobožalo, ljudje smo še vseeno ljudje, ne? Res nam ni fajn to videti. Ne? In ja, odzivi so bili grozni, ne? Mislim, se pravim, če praviš zdaj za efektivnost, to je bila ena največjih stvari, vseeno, poleg Danske pa tistega, kar sem tam naredila, ampak je bilo noro, ker so bili ljudje tudi, ki so me objemali na cesti in so mi bili tako hvaležni, da sem nekaj naredila, kar bi oni tudi. Veš, in mi je bilo tako, hvala Bogu. In ena ministrica, moja kolegica iz bloka mi je rekla, toliko mlada si, pa si se tako šla izpostaviti. Foter mi je sam rekel, mislim, bedna si, ampak jajca pa imaš, ne. Veš, in tu si ti mogel, ne rečem, zastaviti zadevo na nemoralen način, ampak glej, jaz sem se v tistem igrala, da sem pač nekdo od onih. Zakaj je njim bilo tako težko to videti? Verjamem, da je bilo veganom to težko videti, ker je bilo fucking bolano. Ampak, zakaj pa je njim bilo to tako težko? Ne? In veš, to mi je bil tisti trigger in hvala Bogu, res velika, ne glede na neko hate sceno pa vse, pa kar ljudje niso razumeli, pa sem kar grd čas doživljala zaradi tega. Ampak jaz sem samo želela odpreti to temo. Ne? In odprla sem jo tako. Tudi plakati, vse je super, ampak glej, na koncu, nažalost, mi smo taki šov, ja, pač zadeva danes v artu se zadeva oblikuje okrog dogodka. To more biti pa sound, pa pa vse, da ti v tej otopelosti šopa. In potem jaz sem želela tudi nastaviti teren za vse diskusije, pa za vse spremembe. Bravo. In nažalost se more nekaj takega zgoditi. In to ne pomeni, da sem jaz, Betina, želim to, pa delam to, pa hočem to, ampak sem vedela, da če ne bom na tak radikalen način in tak drzno to naredila, da ne bo takega vpliva. In tukaj grešim totalno, ne rečem. In zdaj se losam tega in grem v drugo skrajnost, ampak po eni strani je noro, da je ena taka stvar, ko sploh nismo pričakovali, naredila tak šov. Ne glede na to, kak smo zdaj mi vegani. Mi vegani smo izpadli, tako jaz sem izpadla kot bolana v glavo, zaradi njihovih percepcij. To ni bilo nič bolanega. Ne? In zdaj odvisno zopet, koliko si ti v stiku s tem. In če si ti v stiku s tem, če si nekdo kot sem jaz, ki je na dnevni bazi z tem nasiljem, z vsem, se ti pač to ni zdelo niti nasilno. Če si pa ti nekdo, ki si v tem mehurčku, pa ne spustiš ničesar, pa sem hvala Bogu jaz naredila to, da sem v tvoj mehurček pripeljala nekaj, kar pa ti ni bilo cool, ne. In nažalost, koliko se nas kritizira, če nam je vse lepo in prav in smo zdaj tam v Happy Village, ne vem kaj, in nas te stvari ne okrnejo, ne bomo prišli do nekih preobratov, ne. In tu je žal pomembno včasih pretres ljudi, ne. In pri meni je izhajalo tudi z tega obupa, da so ljudje tako apatični, ne. Pa da nočejo tega, veš, tisto tako se mi zdi, fair je v vsem, kar imaš, plus tega, kar vedno govorim, ko me imajo vsi, da sem zdaj ful sraumirana, pa ne vem, stress disorder, ne vem kaj vse, disorder imam, ne, ampak zaradi tega, ker vidim svoje življenje, pa svoj privilegij, pa vse, ker sem v stiku s tem. Te pa nočejo biti. Tu so tudi sami okrnjeni v svojem življenju, pa v svojih stvareh. Ja. Nažalost, če ti ne poznaš slabega, ne boš mogel dobrega razbrati, ne. Betina, tukaj mi je zelo všeč, ko se je postavila tole zadevo, no, ker vsi, ki smo aktivni, ne,
ki smo vegani, pa ki smo aktivni, ki hočemo nekaj narediti, ne, ne rekel za vsi, ampak naredimo tudi daj kakšno zadevo, ki jo pač drugi ne odobravajo, ne. In zdaj kot prvo bi tudi tukaj recimo rad še z vami se pogovoril o tem, no, glede na odzive, ki jih dobimo, negativne, kako to doživljamo in tako naprej, bi pa mogoče sem nekaj prej izpostavil, ne, da ljudje, recimo, ki so vegani, pa ki vidijo nek tak dogodek, ki si ga ti naredila pred leti, se pravi, ko si vlekla prašiče čez Ljubljano, ne, ali pa vidijo dogodek, ki smo šli, ne vem, recimo na neko kmetijo, ne, pa smo pokazali, kaj se noter dogaja, ali pa smo šli recimo v trgovski center, pa smo bili tam pred, ne vem, balom mesa, pa tako naprej, pa smo govorili, pač to je nasilje, ne. Zelo veliko veganov recimo je proti takim radikalnim akcijam, ne, in jaz se velikokrat vprašam, zakaj, po drugi strani razumem, ne, ker pač to ni neka najboljša luč za vegane, boljša luč je, če nekaj skuhaš, nekaj prepraviš, lepo slikco narediš, se ne smejiš, poveš, da pač je to ful fajn, da si vegan in tako naprej. Ampak treba razumeti, da v bistvu, če mi ne delamo takih radikalnih akcij, nekih radikalnih stvari, potem ljudje niti ne pomislijo na nas, ne razumejo, ni nobenega dosega, ne. In jaz bi sem nekaj prosil za ljudi, recimo, ker vem, da bo tu večino bojo gledali, bo tule vegani, če pa niste vegan, pa to gledate, pa kapo dol, ampak ko tule gledate, preden komentirate, preden objavljate, preden podate neko mnenje, ki je ful proti nekemu veganu, ki je naredil nekaj zato, ker pač je verjel, recimo, proti Betini. Preden komentirate nekaj slabega, dajte malo pomisliti, zakaj je to naredila. Imejte neko veliko sliko, ne samo nek detalj, neko malenkost, s katero se ne strinjate, ne. Ampak dajmo razmišljati o tem, zakaj so prišli do te akcije, zakaj so to naredili. Ker če se hočemo v bistvu mi ves čas pogovarjati o lepih stvareh, ves čas delati neke lepe evente, lepe dogodke z smehom, z hrano, z ne vem čem, s prezentacijo, ne vem česa, potem bomo en drugega trepljali po rami še 10, 15, 20, 30 let, 100 let in se ne bo spremenilo nič. In če je vaš cilj, da se ne spremeni nič, pa da ste vegan, potem ok, ampak potem ne komentiraj, pa ne blati nekoga, ki nekaj počne, ki v bistvu ni v skladu z tvojim prepričanjem, ne. Tako da prva, pa največja zadeva, ki mene velikrat moti, pa to moram zdaj povedati, no, ki si jih omenila, je to, da vegani so velikrat tako proti recimo takim akcijam. Tudi če si proti, ok, štekam, razumem, tudi jaz nisem za vsako zadevo, ki jo vidim. Ampak o tem ne govorim sploh pa ne javno, recimo, ne, da to ni ok, pa jih pluvam pa tako naprej. To je prva zadeva, druga zadeva pa me zanima od vas vseh, no. Vsi izmed nas smo že dobili še negativne komentarje, neke negativne odzive, recimo ljudi, ki jih ali dobro poznamo, ali ljudi, ki jih ne poznamo. Kako se soočate s temi odzivi, s temi negativnimi komentarji? Pa gremo spet, Daša, od tebe naprej, no. Ja, to je ful dober vprašanje zame, ker jaz imam ful problem tem, da se ne umaknem se ta prav čas, prehiter se zaciklam v te debate, ker na koncu sam mene izčrpajo, ne naredijo pa nič, ker je človek na drugi strani se itak čisto zapre in sam govori svoje. Ampak ja, ne vem, opazila sem, da velikrat so te komentarji res tako ful agresivni, res polni jeze in ne vem, sploh se mi zdi, da to ni zaradi nas, a ne. To je spet pravim, nekaj to zbudi v človeku, da tako reagira. Ker sem opazila, da tudi jaz se vedno trudim na lep, prijazen način komunicirati z ljudmi, ampak čim se tema dotakne malo etike, tega, če je prav, kar delamo, da bi preklopil pri človeku, da bi en gumb pritisnil in se komunikacija spremeni totalno. Ampak ja, ne vem, se mi zdi, da najbolj se mi zdi pač pomemben to, da prvič, da mi skupaj držimo, a ne, da glede na to, da imamo ful negativnih odzivov iz druge strani, da se mi ne zdi kul, da se mi med sabo tako tolčemo, pa ne vem, res, ker se borimo za isti cilj in tudi, če se ti z nečim ne strinjaš, ok, nikoli se ne bomo čisto strinjali, tam, da se ne pluva en čez drugega, ker pač rabimo to energijo za to, da naredimo neko spremembo, ne zato, da smo zdaj mi med sabo si žrli energijo in ja, malo sem se zgubila po moje. Sem mislim, da si na zelo dobri poti, ker ta energija je ključna, ne? Ker večkrat recimo, veš, ljudje, ko dobimo neke negativne komentarje, odzive in tako naprej, potem sploh ne veš naslednjič, če bi nekaj naredil ali ne bi, ali bolj že si tiho, tako kot ostali, ne? In dejansko te potegne ta okolica potem noter in ne narediš nič. In potem, ker misliš, ok, to je bolj zato, ker zdaj se že spet pogovarjam z nekimi ljudmi, ki se prej niso z mano pogovarjali, pa tako naprej. Ampak jaz mislim, da tu v bistvu je zelo velika napaka, ker tu ne delamo zaradi sebe. Tegale pogovora tukaj ne delamo zaradi nas, zaradi mene. Mi ne delamo zgodb veganov zaradi mene, zaradi sebe, zaradi nekoga in tako naprej. Mi delamo to zaradi tega, ker je v svetu nepravica, ker je taka krivica, da glava peče, ne.
In tu je krivica take razsežnosti, da bomo čez leta se gledali nazaj, kot na holokaust, bomo rekli, pa kako hudiče so lahko to počeli. In nismo mogli gledati mi na to, ker vsak racionalen človek, jaz mislim, ko gre v klavnico, gleda, kaj se tam dogaja in tako naprej, tega ne more podpreti. Razen seveda, če potem začne to racionalizirati, pa reči, ok, tu moramo jesti, pa tu so že odnedi to vsi to počeli, pa moja mami to dela, pa oči, pa gor dol in tako naprej. Ne? Ampak v sami osnovi tega noben ne podpira in zato mislim, da se pravi, karkoli delamo, dajmo poskusiti vsaj na internetu in tako naprej, ne javno nekoga blatiti za brezvezano, zato ker če se nečem ne strinjaš, še ne pomeni, da moraš zdaj proti temu govoriti. Tega pač ne počni, delaj svoje. In daj to energijo, ki jo daš v recimo komentiranje, kaj ni ok, kaj bi lahko drugače naredil in tako naprej, jo spremeni v energijo, kaj boš ti naredil. To se mi zdi ful pomembna zadeva. No. Tako da Daša dobro si rekla, no. Tukaj moramo res skupaj držati in to je to. Uroš, kaj pa ti, negativni komentarji, odzivi, imaš kaj izkušenj s tem? Kako ti to dojemaš? Jaz sem že tako pri sebi, ker sem šel prvič fotkat shod za pravice živali, je bilo ok, zdaj bom šel fotkat, zdaj bom fotke pol objavil, šeril naprej, kaj si bojo pač ljudje okrog mene mislili o tem, ne vem, tako, malo priznam, je bilo strah pač, ker je pač bilo nekaj novega zame, predvsem pač odziva okolice pač, ne. In potem sem šel ti slikati in tam recimo meni že sploh na shodih, ker, ne vem, pa so samo shodi, pa so tam ljudje, pa so tam pač, ok, razni plakati s fotografijami, z napisi, ne. Mislim, jaz priznam, mene kdaj kar zvije, ker sam fotkam pa razmišljam, kaj pomenijo te napisi, kaj se dogaja na teh fotkah, kaj je vzadnji, priznam, mi je tako hudo. In polka pač to pofotkam, ok, imam fotke, kaj če zdaj z njimi, ne. In se mi zdi pač tisti strah, kaj si bojo pa drugi zdaj mislili, prvo sam pri meni, tisti, Uroš, kaj je stavo, kaj si bojo mislili, tam se dogajajo take stvari, zdaj pa ti ne boš mogel tega pokazati naprej, zato ker si bo drugi mislili. In sem pač, ne vem, prvič, ko sem dal to ven, je bilo itak cel pač komentarjev, what the fuck je s tabo, a si, ne vem, a se ti je kaj zgodilo, kaj je bilo. In potko je bilo, čak, meni se je kaj zgodilo, ok. In potem, ko se začneš pogovarjati, pač vidiš, da določeni ljudje pač se lahko pogovarjajo s tabo pač, ne. In ne vem, se lahko pač pogovarja z njimi, tako, neko debato, argumentirano. Medtem, ko imaš pač drugo stran, ki pač tukaj daš rekla, pač sam govorijo svoje in je pač to in pač ne, to ne obstaja oziroma pač to je vse ok, ne. Tako da ja, priznam, da je dosti težko s temi komentarji, pač ok, sploh od kakšnih prijateljev pa to, ker pač, ne vem, vzame to že večkrat manj kot joke, ampak ok, se pač pogovarjamo, tem mislim v mojem krogu, kjer sem jaz recimo pred tem, ne vem, jaz se ne spomnim, da bi se o teh stvarih pogovarjala, ne. Zdaj pa recimo pač prek mojega fotkanja pa to pri teh prijateljih, pa sej, ne vem, se vidimo pa to, kolega pač Uroša, vegan, da bomo neki pač več ali manj zmer okrog hrane, no. Ampak ne, pač v hrani, imaš kaj sabo za jesti, pa gor dol, si pač te joke, ne. Ampak smo se začeli pogovarjati, ne, in potem prek hrane pridemo pač in do etike in po tega, kaj se počne z živalmi in pač se pač naredi pač, ko bi rekel, pač tak, ne vem, gre neka pota, ne, ker priješ od tega sam joke, pa tega, recimo, par let nazaj se ne spomnim, da bi se v mojem krogu ljudi pogovarjali o teh stvarih, ne. Zdaj se pač, ne, in to pač dnevno, ali je to na Facebooku, ali je to na privat messagih, ali je to v živo, ko se vidimo pač, ne. In marsikdo pač je začel o tem se pogovarjati, govoriti, videti te stvari, razmišljati predvsem, ne, pač kaj sploh je za tem ozadje, ne. Tako tudi jaz pri sebi pač vidim, čisto moj primer, jaz mirno priznam, pač prej, ker nisem bil vegan, pač tudi, ne vem, nisem videl teh stvari oziroma jih nisem, ne vem, ne bi rekel, mislim, jih nisi videl, nisi jih prepoznal, pač so bile tam, ampak nisi jih ozavestil, pač kaj točno je to, ne. Pa sej, to je pri vseh stvarih, ne zdaj samo za veganstvo, tudi ostale stvari so pač, ne vem, v življenju, ki jih počneš, ne. Da pač ozavestiš, kaj pač to sploh je, pa da začneš razmišljati, ne, in tudi pri veganstvu, jaz pač tudi, ko se spomnim sebe, ne vem, ker nisem imel ljudi okrog sebe, ki bi se pogovarjali o teh stvarih, a ne, pač tega nisi videl, ne, in se mi zdi pač to pomembna taka stvar, da probam jaz tudi naprej širiti, pa če sem že jaz prišel recimo do določenih spoznanj v življenju, da jih pač probam pač naprej podati ljudem, ki jih pa so pripravljeni sprejeti, ne, ali pa pač nekoga sam pač, ko bi rekel, usmeriti na ta pravo pot, da pač začne razmišljati o tem, no. Jaz mislim, da si dobro rekel, sploh pa je tako, da ne smemo imati osebno, kar ljudje pišejo pod komentarji in tako naprej, ne? Ker najlažja stvar, če pogledamo recimo, ne vem, že Emo, ne vem, najboljšo, ne vem, skladbo leta in tako naprej, ne, so tam taki komentarji, da v bistvu, mislim, jaz niti ne berem tega, ampak slišim, včasih tudi preskrolov pogledano,
Hočem reči, da ljudje v bistvu imajo neka mnenja, hočejo nekaj pisati, zato ker so doma v varnem okolju in nekaj pišejo in to je to. Skratka, ne smemo tega osebno imati, kot prvo je to odziv njih samih. To, kar napišejo, je odziv njih samih, ne pa tebe. Ne? Tako da to je prva zadeva. Druga zadeva pa, če dobiš negativne komentarje, lahko z vidika posla, biznisa, marketinga povem, da vsi strokovnjaki na marketingu se strinjajo, da če dobiš negativne komentarje, delaš nekaj dobro. Ne? Če imaš samo pozitivne, potem očitno nekaj ti manjka, ne? Ker vsi se le ne strinjamo z vsako zadevo. Ne? Betina, kako pa ti dojemaš negativne komentarje oziroma negativne... Glej, jaz sem cool, ne. Jaz sem mogla postati cool zaradi tega, ker pri meni je bolj tale moja scena, da sama sebi spodkujem, kar se mi zdi prav, ne. In iz tega, da smo bili težki abolicionisti, ki nismo, za moj prvi performance je bila prisotna kri mojega kolega, mene ne, ker sem bila predshirana. Ampak je bila njegova kri, ker nismo želeli prašiče, ne. Zdaj nazadnje sem imela eno sceno, da sem žrla in goltala kri prašiča in tukaj se nekako, veš kaj, toliko sem v stiku z tem, da se mi zdi banalno obravnavati mene samo, kak pa mene to zadeva, ker mi je sama scena tak fucking težka. In tukaj se preprosto, jaz ne razmišljam o sebi, pa kaj bo zdaj, se ne rečem, imam kdaj kako grem tu zdaj sem v Mariboru, pa grem po Mariboru, pa vidim, pa me ljudje pa, ampak meni je samo, jaz imam toliko vseeno te samozavesti, da si mislim, glej, njim nekaj manjka, ne, in nekako razumem in ogromno časa sem dala v nek študij človekove psihe in vsega in sploh, kaj si je omenil, proučevanja holokausta in genocida in vojne in vseh mehanizmov v glavi, da tukaj sama sebe ne tavčem, na srečo, ker pa ne bi mogla tega delati, ne. In mi je samo tak, da ne glede na odziv, Franc Purk je rekel, 1 leto sem se pripravljal, da sem zaklal tistega telička v galeriji, in če ne bi jaz toliko podučil in se toliko prepričal, da je to prav, ne bi tega naredil. In jaz pri vseh teh svojih stvarih, ne glede na nek kompromis in vedenje, da sem v bistvu na istem terenu kot vsi oni, ki jih kritiziram, se ne ukvarjam s tem. Ker mi je torej največji zločin trenutno prisoten to, da je stvar skrita. In isto je bilo pri holokaustu. Ja? Oni so... To je bilo vse skrito. Naciji so dobro premislili, da so vse dokaze so skrivali. Kdaj se je zgodil premik družbe pa zavesti? Ko je to prišlo ven, ja? Ko je fucking Hitchcock naredil dokumentarec o tem. Takrat je celo človeštvo komaj videlo, kaj se je dogajalo. In vsi smo se začeli zavedati, da je to vse v nas, da smo mi vsi to. In tukaj jaz nekako ozaveščam to, da so razni ti obrambni mehanizmi, vso to šimfanje, vso to branjenje samega sebe, vso to, da je to en mehanizem v nas in tu ne nas sama sebe, kar tudi vama dajem kot eno stafetno palico, da ne tega delati. Ker pol samo nehamo. In jaz sebe sem začela tudi razločevati kot persono tega XS, tega fukenega sadomazovskega človeka, ki pač ubije vse, naredi vse in tukaj grem v totalni cinizem zdaj z novim projektom, do tega, kdo sem pa jaz, ne? In kar si dobro povedal, Matej, zakaj to delam? Ja, jaz bi raje imela vrt pa redkvice sedila, ampak ne morem, ne? In tukaj tudi sebe toliko pošteno sprejmem, da me to toliko boli, da naredim eno stvar tako realno. In zdaj, kaj bojo odzivi ljudi, glede na to, kaj naredim in kaj spremljam kot neko normalnost. In vidiš reklame za te torture tule, pa za razne te klavniške pripomočke, pa dzam. In vidiš, pa to je normalno. In torej to ni na mojem zelniku zraslo, da je to nekaj narobe. To imajo oni problem s tem. In prva stvar mi je ta, da je pomembno jih kakorkoli jim to implicirati. Danes še je vedno tabu, da ljudje zanikajo holokaust. Ja, in zakaj ga zanikajo? Zaradi sebe, ker oni ne morejo tega. In tu se mi zdi, da pač, so lepi prijemi pa vse, ampak če se recimo gledano to zgodovinsko dejstvo ne bi v vizuali
oni so na koncu vse te šerife, pa ženice, pa te vse srečne Nemce, da so to oni na lastne oči videli. In veš, kaj je dober posnetek, ko gledaš te ljudi, ko hodijo od tam. In zato se mi zdi pomembno, da se ne obremenjujemo z njihovim odzivom in z to agresijo na nas, ker to implicira sam njihov konflikt. Meni pa more biti jasno. Jaz moram za sebe vedeti, ok, draga, to ni cool, ampak narediš to zato, ker njim želiš nekaj pokazati. Zdaj pa kaj bo oni meni blatili, pa to, če imam jaz čisto vest, pa če jaz vem se za te stvari, mi je malo vseeno. Zaradi tega, ker tudi se pravim, ko sem v stiku z vsem tem in vidim, kak je to in kaj meni naredi in kak je grozno, mi je to ena malenkost, kaj se pa zdaj nekaj na mene spravlja. Mislim pa, glej, pa tudi če me streli en par. Mislim, veš, to ne bo nič v primerjavi s tem, kaj pa ta bitja dajo skozi, ne. In tukaj sem sama sebe začela totalno izpuščati, ne. Pa ne rečem, pa mi ni včasih fajn, pa sploh zato, ker pač ljudje mislijo, da sem pač nisem ravno dih, ne. Ampak jaz izhajam iz tega, da zadeva, da to prakse niso normalne, ne jaz, ki jih delam. In če me nekdo obsoja in sam to dela, sem naredila, kaj sem hotela. In tukaj je škoda mojega časa in vsega, da se pa sekiram, kako bom pa zdaj izpadla, pa vse. Pač to, that's not my problem. Kako angliško nekaj. Jaz sem pri sebi vse rešila, jaz sem, glej, pure. Jaz sem naredila, kar sem lahko, ampak v artu pa vseeno probam njih strigirati. In vedno bo napad. Napad je najboljša obramba. In to naredijo z neke šibkosti tega. In mogoče boš jih mogel tokrat na ta teren spraviti, da bodo šli čez to svojo ranjenost, pa čez ta svoj ego, pa čez vse, ne vem. Ne? Ne sem nekaj dodam, Betina, ne. Tole, ki zdaj govoriš, recimo, bi sem dodal eno zadevo, ki je zelo pomembno, da vsak, recimo, ki to gleda, razume, ne. Tudi, če se ne strinja z veganstvom, aktivizmom. Če bi mi se borili, tako kot se borimo za vse živali sicer, ne, samo za pse na Kitajskem, ne, ki se jih pobije, recimo. Oziroma, če bi te živali zamenjali, ne, se pravi te klavnice, ki imamo recimo za pujse, za krave, za piščance in tako naprej, ne, če bi bili noter recimo psi, veliki, majhni in tako naprej, ti prenašalci, ne vem, čivave in tako naprej, če bi se mi za njih borili, ne, tako kot se mi borimo za te ostale živali, bi bili heroji, ne. Mi bi zdaj v bistvu se pogovarjali o te tematiki na televiziji, ne. Mi bi se pogovarjali proti tisti manjšini, ki pa to počne, ne. In zdaj, ker naenkrat v bistvu, ko so pa to druge živali, za katere so nas naučili, da so pač, ok, te se pač pobija in se z njimi dela pač kar se nam zaželi, ne, je pa zdaj to vse narobe, no. Tako da jaz bi kljub vsemu, no, s tole tematiko počasi zaključil, mislim, da smo res naredili tak lep vrh. Če ima kdo mogoče kaj tazga zapovedati, da nismo zdaj izpostavili od mojih gostov. Drugače pa bi se vsem res zelo lepo zahvalil za vse, kar počnete. Meni ste cari, meni ste legende, jaz vse spoštujem. In še nekaj ne sem omenil, tudi vsem, ki gledate tale video posnetek, ki je tukaj z namenom za vašo moč, da vidite, da vsi imamo nekaj, s čemer lahko v bistvu prisostvujemo boljšemu svetu. Če niste še vegan, potem definitivno je to ta prvi korak, to, da ratate vegan, da niste pač del sistema, ki podpira tako vrsto krivic, tako vrsto v bistvu opresije, tako vrsto nasilja. Tako da prvi korak je definitivno, da ste vegan. Drugi korak je pa seveda, če želite neko spremembo, ni dovolj, da ste sem vegan, ampak je potrebno nekaj narediti. Ne rabite biti aktivist, da greste na neke ulice, ne rabite biti snemati neke posnetke, če tega ne želite. Ne rabite zdaj početi ne vem kakšne stvari, recimo, ki jih počnejo aktivisti v vaših glavah, ne. Ampak počnite nekaj, s čemer vi mislite, da lahko dosežete ljudi, njihova čustva in da bojo oni razumeli, zakaj vegani smo vegani. Še enkrat hvala za pozornost, še enkrat hvala vsem gostom. Če ima kdo še kakšno vprašanje, ne napiše spodaj, jaz sem prepričan, da bo naši gosti z veseljem odgovorili na kakšno vprašanja. Delite tale posnetek naprej, ne vidijo ta posnetek ljudje, za katere vi mislite, da je fajn, da ga vidijo, no. In začnimo se pogovarjati o živalih, ne toliko o veganstvu, pa zakaj, pa gor, pa dol, ampak vse, kar delamo zaradi živali in zaradi tistih, ki trpijo. In ko smo mi enkrat, če se postavimo, če imamo toliko empatije v glavi, da se postavimo v vlogo živali, če imamo toliko empatije, da dejansko si predstavljamo, kako se žival počuti, potem je slika popolnoma drugačna. In zelo enostavno je v bistvu
izvajati neko nasilje, opresijo nad nekom, če nisi čustveno upleten, če nisi ti na tistem mestu, ampak vedno se poskušajte vživeti v vlogo živali. In samo zaradi tega smo mi danes tukaj in se o tem pogovarjamo. Hvala še enkrat za pozornost. Na vprašanje z veseljem odgovorimo. Vidimo se naslednjo nedeljo. Napišite spodaj kakšen komentar, označite kakšnega prijatelja, delite tale video in lajkajte našo stran Zgodbe veganov za več takih pogovorov. Ekipa, hvala še enkrat, lepo se imejte, lepo nedeljo še naprej. Se slišimo, vidimo in lepo zdrav. Čau. Tam boste. Čau. Ajde. Čau, čau. Čau.